skoku novo leto v Novem mestu, Brežicah in Črnomlju. Mirna noč za policiste in zdravstvene delavce. Razsvetljeni zavinek še vedno vabi. Dobar večer. Najdaljša noč v letu je bila tokrat tudi najhladnejša. Vremenoslovci menda ne pomnijo tako mrzlega silvestrskega večera že zadnjega polstoletja, vendar nizke temperature niso odvrnile množice, da ne bi praznovala na prostem na novomeškem glavnem trgu. Leto 2015 so obiskovalci pričakali s skupinami Ice on Fire, DMP in Dan D. Mi vstopamo v 2015 v naše 25. leto delovanja in pripravljamo, ne bomo rekli mega spektakel, ampak pripravljamo nove stvari, presenečenje za naše poživalce. Prav vesel sem, da so, dobro, lepo bilo, da bi prišli kakšni starejši občani, ampak kosti ne bi zdržale. Torej, bilo je večinoma mlado občinstvo in sem vesel, da so prišli in so žurali z nami. Mislim, da ljudje vidijo, opažajo letošnji december spremembo. Današnji večer je zelo dobro vzdušje, verjetno je mraz malo ponagajal, ampak vesel sem, da smo na glavnem trgu, da smo skupino Dan D in vzdušje je prijetno. Vrhunec večera so ljudje seveda pričakali vzneseni in radostni z lepimi željami za prihajajoče dni. Je najpomembno ljubezen. Tu, kar te osrečuje, vsakmo tu, kar ga osrečuje, pomembno. Tako, vsakega po svoje, ne, osrečuje. Enega denar, drugega ljubezen. Kaj smo reči? Ja, sreča, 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 veselje. Predvsem veselo, pa uspešno, ne? Tako. Pa, da bo nov mest zraslo. Predvsem sreče, zdravja, naj bo predvsem čarobno. Sreče, ne vem, zdravja. Ker pa je v zadnjih letih uporaba pirotehničnih sredstev manjša, imajo na srečo manj dela tudi dežurne reševalne ekipe. Se pozna. Letos je veliko manj petard, je bi pa lep ognjemet. So osveščeni, samo so primeri, ki se nepričakovano kaj zgodi. Ne? Zadnja beseda pa naj v novem letu pripade pozitivnim ljudem s svojimi lepimi željami. Vse po dobro muske, pa da bomo drug let mi tlale igral v polnoči. Da si najbolj želim, da bi me imel moj dragi Jurček še naprej tako rad, kot ostaj. Da bomo se vsi dobro razumeli, vse najboljši vsem ljudem, da bo mer in ljubezen posod. V trip najdaljše noči v letu smo preverili tudi v Brežicah in pogledali, kakšna so pričakovanja od leta 2015. Obisk je bil sprva skromen, a po 23. uri so kljub mrzli noči, predvsem mladi, vendarle prišli na plano. V Brežicah so tudi letos pripravili silvestrovanje na prostem v starem mestnem jedru. Moram reči, da smo mi lahko veseli, da imamo v Brežicah res dober zavod za podjetništvo, turizm in mladino, ki vsako leto organizira, tako da dejansko, kar se mene tiče, je to že rutina in enostavno prepustimo vse njim. Kakšno pa sporočilo so občanke in občane? Jaz mislim, da predvsem glede na to, kar nas čaka, je najbolj pomembno, če se bomo znali sami med seboj dobro dogovoriti in najti takšne rešitve, ki bojo na dolgi rok bile še uspešne za Brežice in pa za naše občane. Zadnje leto je organizacijo nad silvestrovanjem prevzel Zavod za podjetništvo, turizem in mladino. Zanimalo nas je, kako so se, glede na napovedan mraz, pripravili na najdaljšo noč v letu. Pogumni smo bili, ostali smo zunaj, smo pa za vse obiskovalce pripravili ogreven šotor, ki mislim, da je pomembno danes, da ga imamo, tako da mislim, da se bodo obiskovalci zadržali tukaj še dolgo noč. Letos je obiskovalce v letu 2015 popeljal Vlado Pilja svojo skupino. In kaj pričakujete od koncerta? Da bo super. Poznate njegove pesmi? Ne preveč. Malo smo pričakovali tudi naše slovenske domače muzike. In kaj Brežičani pričakujejo od leta 2015? Tudi Slovenija je bila uspešna na vseh področjih, tako na športnih, kot na gospodarstvu in
da bi šla stvar naprej. Ljudje kot taki si želimo tega dobrega, ne? Sploh pa v novem letu. Ne? Vse dobro, sploh pa za Slovenijo. Po eni strani mi je zelo všeč, da je tukaj veliko mladih, ne? Ampak mislim, glede na to, da imamo to medgeneracijsko življenje, bi bilo lahko tudi nas malo starejše kaj več. Ne? Vsem gledalcem vašega kanala pa je Vlado Pilja zaželel. Fajn se imejte, radi se imejte, ne krigite se, ljubite se, bodite tisto, kar ste in žurite v letu 2015. Na kratko poglejmo še v Belo krajino. V Črnomlju je rajalo nekaj 100 ljudi. Če je po drugih koncih Slovenije koga zamikalo, da bi raje silvestroval doma kot na prostem zaradi hudega mraza, v Črnomlju niso imeli izgovorov. Pred tankašnjim gradom so namreč rajali v ogrevanem šotoru, za prešerno vzdušje in plesno razpoloženje pa je skrbela glasbena skupina Tambolina. Zbrane pa je pred skokom v novo leto pozdravila tudi tamkašnja županja. Pozabimo vse, kar je bilo slabo in seveda gremo v 2015 za vsem dobrim, vsem vam in vašim najbližjim vse dobro v 2015 in pa srečno. V ščilu je sledilo odštevanje zadnjih sekund leta. In potem objemi, poljubi in izrečene lepe želje, nato pa so se Črnomalci v ritmih glasbe zibali do zgodnjih jutranjih ur. Silvestrski noči ponavadi rečemo tudi najbolj nora noč v letu, a tokrat svojega slovesa ni upravičila. Niti policisti, niti dežurni zdravniki pretiranega dela namreč niso imeli. Temperature krepko pod lediščem so očitno naredile svoje. Veliko ljudi je raje ostalo doma na toplem, nič pretirano se v mrzlo noč ni ljubilo podati niti nepridipravom. Silvestrska noč je minila mirno, saj so policisti na območju Dolenjske, Bele krajine in Posavja trikrat intervenirali zaradi kršitve javnega reda in miru na javnih krajih v Novem mestu in v Brežicah. Obveščeni smo bili tudi v vlomu v eno izmed trgovin v Novem mestu, kjer pa so storilca kmalo po storjenem dejanju tudi prijeli. O prometnih nesrečah pa niso bili obveščeni, je povedal vodja izmene v operativno-komunikacijskem centru. Veseli nas, da so bili povečana prisotnost policistov in osebni stiki policistov z ljudmi prepoznani kot primer dobre prakse, ki pomaga pri preprečevanju in odvračanju kršitev in kaznivih dejanj. Pri ljudeh pa krepi občutek varnosti. To je bila ena najbolj mirnih silvestrskih noči v zadnjih letih. Smo izvedeli tudi na kirurški urgenci v novomeški bolnišnici. Hvala Bogu je bila današnja noč zelo mirna, ne, bom rekel, nepričakovano mirna za novoletno dogajanje. Jaz malo krivim ali pa bom rekel, se zahvaljujem mrzlemu vremenu. So pa zato imeli nekoliko več dela prek dneva, nam je zaupal dežurni kirurg. Naši travmatologi so 5 zlomov oskrbeli, žilci smo 3 prekrvavitvene motne operirali, naši plastiki so opekline oskrbeli, ampak to se je sreč vse čez dan dogajalo. Po noči je bilo pa zelo mirno. Opeklin in drugih poškodb zaradi uporabe pirotehničnih izdelkov tokrat na srečo ni bilo. Očitno medijska ta kampanja dost ima pozitivnega efekta, ne. Ljudje to nekako bolj, upam, da bolj zmerno uporabljajo, da niso sam, bom rekel, finančni razlogi, da se to manj uporablja. Zlomi pa so bili predvsem posledica padcev na ledenih površinah. Zdaj pa v porodnišnici. V Brežicah je kot prva v jugovzhodnem delu države na svet pokukala deklica in sicer nekaj po 1 uri zjutraj. V Novem mestu pa so na prvega letos rojenega otroka v času našega dopoldanskega obiska še čakali. Tako je bila silvestrska noč mirna tudi na ginekološko-porodniškem oddelku novomeške bolnišnice. Vendar kot ponavadi, gospe, ki se občutijo, da se nekaj dogaja, pridejo po nasvet in mnenje. Nekatere potem preživijo novoletno noč v naši porodnišnici, nekatere gredo domov. Če ob našem obisku novomeške porodnišnice prvi dojenček v letu 2015 še ni pokukal na svet, pa smo spoznali Patrika, zadnjega novorojenčka v letu 2014, ki se je rodil včeraj okoli 4 ure zjutraj. Po roku 6 dni, tako da smo ga kar malo nestrpno pričakovali. To je že tretji fantek v družini iz Trebnjega. Velik, dost, 3,710 pa 54 cm je meril, tako da
Ja, zdrav, zaenkrat vse v redu, najlepše v redu. Da je družina nekaj posebnega, pove podatek, da je bil Patrikov bratec prvi novorojenček v letu 2013. Za novomeško porodnišnico je sicer produktivno leto, saj so zabeležili več porodov kot leto predtem. Skupaj jih je bilo 1285. Rojeno je bilo več kot 1300 otrok, natančne 1302. Med njimi je bilo 688 dečkov in 614 deklic, 17-krat pa so se nam rodili dvojčki. Minulo noč so sicer imeli polne roke dela v celjski porodnišnici. Tam sta se namreč rodila tako zadnji lanski, kot tudi prvi letošnji malček. Če si je morda še niste ogledali, le brez skrbi, ničesar še niste zamudili. Pravlična podoba vasice Zavinek, za katero so v božično-novoletnem času vnovič že 18. leto zapored poskrbeli marljivi in gostoljubni vaščani, namreč še vedno vabi. In imeli boste kaj videti. Svetopisemski, pravlični in še posebej v otroškem svetu dobro poznani motivi risanih junakov največ zanimanja požanjajo prav pri najmlajših. Ker že dolgo nismo bili, pa všeč nam je. Katere figure se ti najbolj dopadajo? Smrkci. Katere figurce v tej vasi Zavinek ste se vama najbolj dopadle? Ledena doba. Men pa Angry Birds. Soj tisočerih lučk in več kot 6 kilometrov domiselno oblikovanih svetlobnih cevi iz leta v leto privablja množico obiskovalcev. Super, super, to je za otroke sploh, no. Lepo, no, pa še sneg zdaj, ko je, tako da, super. Ja, slišali smo, da je tle zelo lepo, pa da je vse v lučkah, da ne moš niti zgrešiti. Pa smo rekli, gremo malo gledati, najbolj pa zaradi otrok, da se malo razveselijo. Lučke. Gostoljubni vaščani, ki obiskovalcem vseh starosti vselej ponudijo tudi brezplačni čaj oziroma kuhano vino, so letos poskrbeli za kar nekaj novosti. Mislim, da je 26 ali 28 figuric od svete družine in kravice in oslička, ki je osvetljen, mislim, svetleče narejeno, potem od Martina Krpana s kobilico, potem ostrček in tist mojster, ki ga je naredil. In potem imamo na novo tudi sneguljčico in 7 palčkov. In še mnogo tega je na ogled do praznika svetih treh kraljev, ko lahko v čarobnem zavinku prisluhnete še koledniškim pesmim. Vsak začetek v sebi skriva nova pričakovanja in izzive. Teh je polno tudi v 20 občinah jugovzhodne Slovenije. S kakšnimi željami ga pričakuje 10 županov in župan pa v naslednji anketi, ki jutri sledi naslednjih 10 občinskih veljakov. Torej, jaz si želim, da čim prej pridemo pri vodenju občine do neke razvojne faze, da bomo te obstoječe probleme začeli obvladovati, jih sanirali. Pričakujem predvsem pripravo projektne dokumentacije za nove projekte. Naslednji mandat, oziroma ta mandat, ki sem ga začel, je posvečen predvsem celoviti prenovi arhitekturni, programski, urbanistični, komunalni prenovi Šentruperta samega. Kot prvo investicijo bomo začeli z avtobusnim postajališčem. Drugo, največja skrb mi je zdaj trenutno pri pridobivanju investitorja za termalno vas. Predvsem si želim, da bi mi vsi imeli voljo, da nekaj dobrega naredimo za skupnost, s kateri živimo, za tiste najbližje, s katerimi živimo, pa potrebujejo našo pomoč. Upam, da bomo pripravili kakšen projekt tako dober, da bo zrel in da bo tudi vreden investiranja, seveda vse za dobro teh naših občank in občanov. Dokončanje primarnih vodovodov, vodo za oskrbo s pitno vodo, dokončanje obvoznice, da ostanejo sredstva v višini, kot so bila v letu 2014, ki se pravi na podlagi zakona o financiranju občin za investicije. Seveda imamo kar nekaj projektov, katere je potrebno še izvesti. Tukaj bi izpostavil pločnik od Straže do Hrušovca, potem je kanalizacija Podgora in pa seveda pločnik Podgora. Da bi čim več projektov nadaljevali, ki so zastavljeni,
da bi tudi ta suhranski vodovod stekel in da seveda naslednja leta naj bi bil predvsem naravnan investicijsko. Vse, kar lahko pričakujem, samo to, da se bomo uspeli v občini Brežice, v občinskem svete, bi rekel, bistveno bolj enotno in pa bi rekel, soglasno dogovoriti, kaj so tisti ukrepi nujni, ki ne bojo preveč prizadeli naše krajane. Potrebno je vedno optimizem. Ne? Jaz mislim, da v naši družbi je predvsem premalo optimizma. Kajti, če bi mi vsi skupaj z vlado na čelu bili optimisti, bi se mrskej lepši in hitreje premaknilo. Za konec pa še misel tistih, ki pravijo, da pravih težav ni, so samo priložnosti, ki čakajo, da modra oseba v njih prepozna priložnosti. Naj bo torej leto 2015 leto priložnosti, ob katerih bo vaše življenje še bolj polno. Lahko noč.